Ja, v večjih kolektivih verjetno pride to bolj do izraza in je vodja lahko bolj osredotočen na dinamiko dela. V manjših kolektivih pa, kjer je recimo se zaposleni bolje poznamo, je fino, da se v bistvu vodja, se pravi, ima direktor nekako vlogo vodje in direktor je tisti, ki bi moral v bistvu prepoznati, kdaj je padec v bistvu neke koncentracije pri zaposlenemu ali če so mogoče kakšni bolezenski znaki dlje časa pri komu vlečejo, čeprav nima malih otrok, da se vidi, da ni skoncentriran, da je njegovo delo mogoče malce pomanjkljivo, da gre za nezbranost v tem smislu. Teda jaz mislim, da je zelo pomembno, da se prepoznajo ti znaki, ker vsak vodja, vsak zaposleni dobro pozna svoje zaposlene. Mislim, vsak direktor pozna svoje zaposlene in lahko presodi in verjetno takoj opazi, če pride do tega pomanjkanja, se pravi koncentracije, prisotnosti, sodelovanja, ker nekateri se tudi zaprejo v sebe, če so preveč pod stresom, niso toliko kooperativni, niso toliko timsko naravnani. Ja, vsekakor so pomemben dejavnik pogovori, ali so to recimo, ne vem, tedenski kolegiji, na katerih se temeljito pogovoriš o nalogah, razčistiš vse nejasnosti, dobiš točna navodila, zastaviš nek plan dela, ki ga boš naredil, mogoče poročaš o tem, kar si že naredil, zato da se vidi razlika ali pa mogoče, kje bo večja intenziteta dela, če prihaja kakšen velik rok, ker smo vedno pod pritiskom, pod nekimi roki, je potrebno potem vključiti mogoče še dodatnega sodelavca na neke aktivnosti, ki jih izvajaš, da se lažje zadeve speljejo. Pogovori 1 na 1, vsekakor letni razgovor, kjer v bistvu naprej zastaviš cilje, pogledaš, kaj bi v bistvu naredil za to, da bi zaposlenega povišal njegove kompetence, da bi se lažje soočal z delom, lažje soočal z raznimi preprekami, potem kakšna dodatna izobraževanja na področju, kjer si res šibkejši, ker tam je v bistvu pride najhitreje potem do pomanjkanja in do tistih deficitov, ki jih v bistvu zaposleni potem ga obremenijo in jih nosi v sebi in vidiš, da ne zmore določenih stvari, če se z neko stvarjo res predolgo ukvarja, da se zadeve vlečejo, da ne najde rešitve, vse to se mi zdi, zato pa so to pomembni pogovori. Ja, vodja bi moral biti nekako duhovni mentor, ki bi zaznal določen padec klime, delovne klime v timu ali pri svojih zaposlenih. Zato se mi zdi, da prepoznavanje tega, se pravi, kako recimo timskega dela, če timsko delo pade, se pravi, da prepozna tudi utrujenost zaposlenih, da prepozna takrat, ko so ljudje v bistvu v stiskah, če so recimo drugačne, da se izraža drugačno vedenje. Vse to se mi zdi, da vodja mora imeti, se pravi, on je vodja, on je duhovni vodja, on je motivator, on je vodja ekipe največkrat in on je tisti, ki bi moral v bistvu za vse te zaposlene v bistvu skrbeti in jih prepoznati v času stiske.